Živa. Če vas zanima, zakaj vas opeče, kljub temu, da nanesete kremo z zaščitnim faktorjem SPF 50 oziroma z visokim zaščitnim faktorjem, imam za vas nekaj potencialnih razlogov, zakaj se je to zgodilo. Eden od možnih razlogov je, da je krema stara, da filtri v kremi več ne funkcionirajo. Vsak kozmetični izdelek, kupljen v Evropi, v Sloveniji, mora imeti na svoji embalaži nekje en takšen odprt lonček, na katerem je številka in zraven črka M. Ta številka namreč pomeni, koliko mesecev po tem, ko ste vi ta izdelek odprli, je ta izdelek še uporaben. Specifično tale izdelek, tale moja najljubša krema z zaščitnim faktorjem SPF 50, je po odprtju uporabna samo 6 mesecev. Večina krem z zaščitnim faktorjem je po odprtju uporabnih 12 mesecev, ampak treba je vsak izdelek posebej pogledati. V praksi to pomeni, da če ste kremo lani odprli, jo uporabljali na soncu, je velika možnost, da letos več ni uporabna. Oziroma, da je pokvarjena ali filtri, ki so v kremi, stvari, ki nas ščitijo pred sončnimi žarki, ne funkcionirajo več. Tako da žal bo treba takšne izdelke zavreči in to je lahko razlog, zakaj nas sonce opeče kljub temu, da se namažemo z kremo z visokim zaščitnim faktorjem. Drug razlog, možen razlog, zakaj opeče kljub temu, da smo pridno nanesli kremo z zaščitnim faktorjem je, da smo nanesli premalo kreme. Namreč, jaz bom zdaj tukaj dodala en video, kjer nanašam kremo na obraz in se bo videlo, da je potreben res debel sloj kreme, da dejansko dosežemo tisti faktor, ki je res napisan na sami steklenički. Torej, da dosežemo dejansko to zaščito. Ja, to bi pomenilo, da za telo uporabimo skoraj celotno tubo. Ja, res je precej, da debelo je treba namazati, da je ta zaščita res učinkovita. Mogoče ne ravno toliko, kot jo jaz dajem na obraz, ampak ja, res je treba na debelo mazati. No. Jaz, ko sem na morju in pač malo gledam po plaži, kako se ljudje mažejo, marsikateri namažejo celotno telo s količino, ki jaz uporabim za obraz. In to je zagotovo premalo. Treba je kar na debelo namazati, da dejansko krema učinkuje, tako kot piše na sami steklenički. Naslednja stvar, ki je in mogoče razlog, zakaj je opeklo, je, da je treba krema ponovno nanašati. Ko enkrat kremo nanesemo, to ne pomeni, da nas bo ta ščitila do večera. Oziroma cel dan ali ne vem koliko ur. Na večini izdelkov dejansko piše, koliko, po kolikem času je potrebno kremo ponovno nanesti. Mislim, da je večinoma nekje poprečene vsake 3 ure bi bilo treba kremo nanašati, nekatere celo po 2 urah, 4 urah, odvisno. Treba je pač pogledati, kaj piše in pač ponovno nanesti v obilnem sloju. Hkrati pa marsikatera krema ni vodoodporna, kar pomeni, da če se vmes spotite, bo ta krema se stopila iz vas in z tem, ko se boste obrisali pot ali pa oblačilo, bo to posrkalo. Bo tudi krema pač spozela iz kože in več ne bo učinkovita, bo treba ponovno nanesti. Tako da vodoodporne kreme so potem neka rešitev za take ljudi, ki se obilno potijo ali pa tiste, ki športate. Pol pa še na morju ali v bazenu, vsakeč, ko greste v vodo, pridete z vode, se obrišete, je treba ponovno nanesti kremo v obilnem sloju spet. To so ene take stvari, ki so pogosto težava, ki so pogosto razlog za to, da zakaj kreme ne učinkujejo. Krema je učinkovala, ampak mogoče ni bila uporabljena čisto prav. Seveda pa je možno tudi, da kakšne kreme nimajo učinkovitih filtrov. Tu pa potem težko reči, je treba pač res, če naredite res vse, kar je treba, tako kot je prav, pa vas kljub temu peče, pa je res možno krema neučinkovita. Tudi to je možno, da na tržišču so kreme s slabimi filtri. Ne bom rekla, da to ni možno. Sploh kakšne doma narejeni zvarki, nič proti temu, če je to narejeno po vseh regelcih, če oseba, ki to počne, res ve, kaj dela in uporablja ustrezne sestavine, pol morda je to ok, drugače pa jaz pač
nekako sem skeptična do teh stvari in pač bolj zaupam preverjenim znamkam, ki so na policah in ki so nekako šle čez marsikatera testiranja ali pa pač iz izkušenj so pač zaupanje vredne znamke. To je nekako na hitro, mogoče, da vam da idejo, zakaj vam mogoče kakšna krema ne učinkuje, zakaj ste kljub temu opečeni, kljub temu, da ste pridno nanašali SPF. Mogoče je bil pretanek sloj, mogoče je krema stara, če ste od lani uporabili, pač bo treba novo kupiti. Pa ponovno nanašanje, no. To so glavne tri stvari, ki se meni zdijo pomembne in ki so veliko krat nekako mogoče spregledane. Upam, da je bil tale video uporaben, lepo se imejte, uživajte na sončka, ampak ne preveč, ampak ravno prav. In se vidimo v naslednjem videu, dajte pa lajkati tale video in se naročite na moj kanal in se vidimo kmalo. Čau, čau, dio!